Ej, folk, ta video sponzorira Kamnik. Ja, kar cel Kamnik. Gledate, kam mi šli to poletje za par dni se odpočit? Poslušajte mene in pejte v Kamnik. Ampak, Marko, zakaj v Kamnik, če vsi hodijo na morje? Natanko zato! Veste, kaj boste dobili na morju poleti? Kraval, gužvo in navite cene. Če vam to zveni kot dobre počitnice, potem super, ampak medtem, ko se boste vi poskusili prebiti mimo horde so turistov do morja, bom jaz užival v neokrnjeni naravi. Medtem, ko boste vi čakali pol ure v vrsti za toplo pivo, si bom jaz privoščil razvajanje v termah. Medtem, ko boste vi poskušali zaspati pod klimo in se trudili ignorirati, ko se vaši voucher sosedje celo noč derejo, bom jaz užival v ljubem miru in svežem zraku. Ne, veste kaj, sem si premislil, rajši ne idi v Kamnik, ga bo več zame. No, zdaj pa nadaljujemo z videom. In sicer danes bi vam rad govoril o mojem novem najljubšem kanalu na YouTubu in to je Klepet ob kavi. V bistvu sem že v preteklosti komentiral par njihovih videov. Torej pasivno telefoniranje. Tako, pasivno telefoniranje, ja. Danes pa boš govorila o tem, da bolezni pravzaprav ne obstajajo. Ampak se izkaže, da to niso osamljeni primeri, ko je ta oddaja zabavna, ampak je to pri njih kar redna praksa. Razkrili so recimo tudi to, da nezemljani obstajajo in ne samo to, ampak da so tudi obiskali Slovenijo. Zadnje čase ugotavljamo, da je veliko Slovencev med nami, ki imajo takšne in drugačne izzive v življenju. In pol so rekli, o kul, imamo publiko. Če vam pokažem sledeče fotografije, so to fotografije, ki so nastale na podlagi resničnih dogodkov. Kje? Danes boste spoznali, da se je vse to dogajalo in zgodilo pri nas. In da se je to res zgodilo, ne rabimo verjeti na besedo voditeljici, ampak rabimo verjeti na besedo njenemu gostu, Matjažu Obranoviču. Katero je najbolj pomembni dogodek, recimo, ki se je v Sloveniji zgodil na tem področju? Šlo je za padec NLP-ja, dveh človekov podobnih bitvi, se pravi, ne? Če kdo še ne pozna gospoda Obranoviča, je en izmed najbolj rednih gostov na Klepetu ob kavi in pa po poklicu ali pa po nazivu raziskovalec nezemljanov. Pazi, Alenka, nekdo ti krade idejo. In duhovni šepetalec. Kaj, prvič slišite za duhovnega šepetalca? Jaz tudi. Tako da sklepam, da je to ali nekdo, ki šepeta duhovom, ali pa nekdo, ki duhovi šepetajo njemu. Kaj ni lepo to, da po novem ni več duševna motnja to, da slišiš glasove, ampak poklic. No in hvala svojim specializacijam ima gospod Obranovič dostop do ful enih informacij, ki jih mi, navadni smrtniki, ne bi nikoli uganili. Po vojni, ampak Amerikanci so vedeli, zakaj se gre, ker Nikola Tesla, ko je bil ubit, se pravi, Nikola Tesla ni umrl naravne smrti, je bil ubit, ne? Ja, valjda je bil ubit. Kdo bi pa pri zdravi pameti kar verjel tem zavajanjem, da lahko nekdo umre sam od sebe pri rosnih 87 letih? No, pa je še kaj takega, kar večina ljudi o Tesli ne ve, pa bi mogli? Nikola Tesla je bil, se pravi, odposlanec iz Venere, iz višjih dimenzij, ne? Imel tudi svojo dušo dvojčico, ki je bila z njim stalno prisotna v obliki goloba. Wow, ne morem verjeti, da mi je toliko časa rablo, da sem to poštekal. Vse te informacije so itak prosto dostopne v knjigi Golobi so iz Marsa, Tesla iz Venere. Pa se tudi nasplošno je logično. Mislim, kako bi lahko Tesla drugače bil toliko pameten, če ne bi bil vesoljec iz višjih dimenzij? Samo pomislite, če bi imeli dejansko pameten ljudi tudi tukaj na Zemlji, potem zakaj noben od njih nikoli ne pride kot gost v Klepet ob kavi? Zdaj, se? Ne, v redu. Pa, da je v redu. V redu. Kaj te skrbi tako za video? Ne, samo da nam cel cajt tu na zeleno kolus. Sej, drugače, a veš, ni... Ka bo žerjav naredil mim iz tega, ki ga poznam. Šahmat, skeptiki. No, ampak gospod Obranovič ni strokovnjak samo za nezemljane, ampak tudi za Luno. Sej sploh ne vem, kako se takemu ekspertu drugače reče. Kaj, Luno poznavalec, lunatik? Potem se pravi Luna sama, ne, ima... Premer 108, se pravi, 108, to je interesantno število, 108 lun, zemelj, ne? Interesantno, zakaj? Zaradi neke numerologije, ki je povezana s številom 108, ali ker je totalno svaljeno? Mislim, Luna ima premer nekje četrtino od zemlje, ker je manjša od zemlje. To je kot, da bi nekdo rekel, da ima žoga za fuzbal premer 12 igrišč.
Kaj lahko jaz nisem z njim v ekipi? Ja, no, tole super, to je kontrolna postaja, se pravi mesec, neš, ne? Luna, ja. Luna, ja. Dejansko je z njo nekaj čudnega, ne? Se pravi, če vprašamo astronoma, ne, zakaj se gre, ne? Noben ne bi odgovoril. Prvič, zakaj je parkirana na tem mestu, ne? Zakaj že zdavnaj v tej svoji poziciji in pa vdaljnosti bi že zdavnaj morala pasti na zemljo, pa ne pada, ne? Ja, zakaj je Luna kar parkirana na nebu in ne pade na zemljo, a? Sem vprašal par astronomov, kako je to možno, in so samo rekli, se opravičujem, ni on drobiža. Hočemo odgovore, astronomi! Ali je Luna votla? Luna absolutno votla. Ni edina votla stvar v tej oddaji. Ampak brez skrbi, če se vam zdi ta teorija malo čudna, ker gre na slabše. Je pa ogromno, kar lahko jaz rečem, zagotovim, ne, da je pa na Luni ogromno naše suženske delovne sile. Recimo ena taka, se pravi, točka, kjer izvajajo ta program je, to sem govoril na predavanju, je otok po Pacifiku, Diego Garcia, kjer stalno ladje pristajajo, to je en tak atol velik, ne, in se pravi, ladja dol prileti, naložijo naše dobrine za trgovino, po vesolju, po galaksiji in pa jasno to suženjsko delovno silo, ki je dejansko ugrabljena, ali so otroci ugrabljeni, ali so celotne družine ugrabljeni in jih vozijo gor na Luno in pa na Mars. Jaz tukaj nisem več siguren, kako to komentirati. Se je cool, da folk ušpira domišljije, ampak na neki točki se že malo vprašaš, kaj ne bi bilo boljše, kot da ta tip to razlaga na televiziji, da bi to razlagal v kakšni ordinaciji. Drugače se pa v tej oddaji dotaknejo tudi religioznih vprašanj. Najprej bi se vrnil na tisto prvo, ki se vrnila, se pravi, ne, potomce Adama pa Eve. Pa Sveto pismo sploh kaj navaja, ne, pa Jehovo, ne. No, to je vse izmišljotina dejansko, ne? In človek bi rekel, aha, tukaj najbrž hoče on povedati, da pač ni viren. Oziroma drugače rečeno, zgleda smo končno našli eno stvar, v katero ta tip ne verjame. Ampak ne, se izkaže, da odgovor žal ni tako enostaven, ker drugače ta tip ves čas govori o nekih verskih zadevah. Se pravi, zapisana, ne trditev, ampak dokaz, ne? Da je Jožef iz Arimateje in pa njegova, se pravi, Marija Magdalena pristala za zvezdno ladjo, se pravi, ne znala pojem, zvezdno ladjo v Marseju. Pred dinozauri je bila, se pravi, zemlja na eteričnem nivoju in potem se je začela zgoščevati. In prvo, kar je bilo se dejansko v njo, v sam centru zemlje, se je zasejalo Kristusovo seme, zavesti. Zakaj nas kontrolirajo? Ker človek je ustvarjen po Božji podobi. Ne, na kar je hotel prit, s tem, ko je rekel, da so Jehova, to je drugo ime za Boga, Adam in Eva izmišljeni, je bilo to. In Jehova je dejansko mrtva rasa, ki se nahaja v računalniku izven vesolja našega, v drugi galaksiji, občasno pa sem prihajal in dejansko motijo frekvenco, se pravi, sončnega sistema in pa zemlje. Kaj? Ni to nekaj, kar bi rekel, če bi se trudil izpasti totalno neprišteven. Bog je v resnici mrtva rasa, ki se nahaja v računalniku in moti naše frekvence. Mislim, ne vem za vas, ampak meni se zdi, da če bi to ustrelil nekdo not v eni mentalni instituciji, bi ga gledali čudno. Pacienti. Dobesedno edini način, ki se ga spomnim, da izpadeš bolj čudaško, kot da kaj takega rečeš, je da kaj takega rečeš s to frizuro. Mislim, kdo bi sploh lahko take izjave imal resno? A ja, ona. In v enem trenutku sem za tabo videla ene 20 svetlobnih biti, ki so stale za tabo, bom rekla, svetlobna bitja, ki so zelo specifično izgledale in so dajale občutek podpore, da se je dogajalo, kaj je. In zato je Klepet ob kavi moje najljubše oddaje na svetu, ker ne glede na to, kakšne čudaške stvari bo gost govoril, bo ta voditeljica vedno samo prikimala zdraven in dodala še kaj svojega. Aha, vesoljci ti s frekvencami berejo misli. Ja, ta nevidna bitja tukaj po sobi pravijo, da to ni najlepše. Oziroma v najslabšem primeru, ko kdo pribije kaj, kar je še njej malo preveč, samo preusmiri debato. Recimo, kaj sem, negativne sile so tudi pri vsakem seksualnem odnosu so zdravo, ne? In večja fajta med spoloma poluživajo, ne? Ok, gremo mi dva nazaj. Ja, verjeli ali ne, tudi ona ima neko mejo, kjer stvari postanejo preprosto preveč čudne. Zanimivo je samo, kaj vse pusti skozi. Človek je sedaj najbolj neumno bitje trenutno, ne. Mislim, to zdaj takole parafriziral, ne. No, končno ena trditev, ki jo tudi podkrepi s konkretnim primerom. Za vsako dobro stvar na zemlji, ki se zgodi, ne, se mora ena dobra, ena slaba, da lahko balansa, ne. In to je moče malo hecno, ampak
tako mora biti, ne? Ja, to je dejansko res. Konec koncev, brez ljudi, ki govori gluposti po internetu, jaz ne bi imel o čemu snemati videe. Zdaj, v četrti dimenziji nižji astralni ne ubijajo duše celo, ne? Ali jih pa ugrabljajo in jih transplantirajo za svoje, pač ti. Wow, po moje sem jaz zdaj v četrti dimenziji, ker vsakič, ko pogledam del tega videa, košček mene umre. Tako je, res, to so hadronska, tudi mreko moja bitja, iz te najvišje dimenzije, ki so dobesedno pri glavi Boga, niso hierarhična bitja, se pravi, bitja do sedme dimenzije so lahko hierarhična, se pravi, igrajo levo in desno stran, ne. Ne, res, kaj da f***, ampak meni najljubši del pa je, ko ga voditeljca končno vpraša to, kar nas je vse zanimalo že od začetka. In sicer, iz kje tip vleče ven te svoje teorije? In njegov odgovor je legendaren. Vse te stvari, ki jih govorite, Matjaž, ja. Odkot vam te informacije? Ne povem. Ne? Ne. Kakšen car, ne povem. Ne vem, koliko epizod razlaga in razlaga najbolj ezoterična dejstva na svetu in ko ga končno vpraša, odkje njemu vse te neizpodbitne informacije, ne povem. Mogoče pa zato ni doktor znanosti, ker sicer ima že spisano celotno svojo dizertacijo, ampak ga niso mogli spustiti čez, ker se je malo zataknilo pri virih. Pa ne pozabiti, ta oddaja je po televiziji ob 8 zjutraj. Te teorije o alienih te vrtijo iz nekega razloga takoj prvo stvar, ko vstaneš. Zgleda je to nekaj, kar se preprosto spremeni z leti, ali kaj? Da ko si otrok, imaš rajši pravljice za lahko noč, ko si odrasel pa za dobro jutro. In no, a ni bilo fajn to? Malo smo poslušali o nezemljanih, malo o Jezusu iz nekega razloga, pa še Bergi je bil mes, kaj bi hoteli več? To bo pa to za danes, ker sem že star in moram odpočiti svoje utrujene kosti. Lahko mi spustiš kakšen like pod video, da si hitreje opomorem, pa na moj kanal se lahko naročiš, da vidiš, ko objavim kaj novega. Edino v članice pa prosim ne, ker za člane imam pa še dodatne videe na mojem kanalu, ki pa so namenjeni samo za moje najbolj carske fene in ti... Ne vem, če jih pašeš zraven. Ajde! In ko voham po travo,